Prehajamo na šesto točko, predlog odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merilih za odmero komunalnega prispevka za OPPN KA 112, prva obravnava. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 19, predlagatelj župan, poročevalca pa dr. Marija Tadeja Ježek in Matevž Premelč. Besedo ima dr. Marija Tadeja Ježek, izvolite. Hvala lepa. Na podlagi veljavne zakonodaje se mora za vse sprejete OPPN sprejeti tudi odlok o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merilih za odmero komunalnega prispevka. Namen programa opremljanja stavbnih zemljišč je analiza obstoječe in predvidene komunalne opreme na območju OPPN, uskladitev gradnje objektov in območij komunalne opreme ter pridobitev osnov za izvajanje obračuna komunalnega prispevka v skladu s trenutno veljavno zakonodajo. Program opremljanja določa usklajevanje dejavnosti povezanih s komunalnim opremljanjem stavbnih zemljišč za načrtovanje finančnih sredstev za opremljanje in omogoča možnost priključevanja na komunalno opremo ter služi kot podlaga za odmero komunalnega prispevka. S programom opremljanja se določi območje opremljanja, nova komunalna oprema in druga gospodarska javna infrastruktura, ki jo treba zagotoviti za opremljanje stavbnih zemljišč na območju opremljanja, roki za izvedbo in etapnost opremljanja, finančna sredstva za izvedbo opremljanja, podlaga za odmero komunalnega prispevka za novo komunalno opremo. Postopek sprejema programa opremljanja se izvede skladi z določili zakona, ki ureja področje opremljanja stavbnih zemljišč. S programom opremljanja se načrtuje izvajanje opremljanja stavbnih zemljišč ter določa finančna sredstva za izvedbo komunalne opreme v posameznih območjih opremljanja. Program opremljanja sprejme občinski svet z odlokom v dvorednem postopku. Občina pa potem, v bistvu, če je program opremljanja sprejet, pošle le tega v ministrstvu, najpozneje v 15 dneh po njegovi uveljavitvi. Gradivo za prvo obravnavo je priloženo le obrat opremljanja. Območje opremljanja prikaz obstoječe nove komunalne opreme in druge gospodarske javne infrastrukture, prikaz pridobljenih zemlji za potrebe izvedbe, prikaz obračunskih območij, ter nove komunalne opreme za cestno, fekalno, meteorno, vodovodno opremo ter ostali stroški. Gre za prvo obravnavo, to v bistvu za to območje, z katere je bil danes tudi odlok OPPN sprejet. Hvala lepa. Hvala, odpiram razpravo. Delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besede ima Anton Tone Smolnikar. Hvala za besedo. Koliko bo kapnelo v proračun in kdaj? Hvala pa. Besedo ima gospod Aleksander Uršič. Hvala za besedo. Jaz ne bom toliko direktno sprašal, koliko bo kapnelo, ampak je pa tudi vezano na to. V 7. členu je zapisan, da je rok začetka gradnje nove komunalne opreme december 2022, pa za predajo pol do decembra 2024, prav 2 leti. Kar mi pa v bistvu oči padel, pa mi ni čist jasen, možem pa, da je to čist ena običajna zadeva, je pa to, da je v bistvu pol v naslednjem členu, zdaj mi je pa všel, zapisano, finančna sredstva, občina Kamnik finančnih sredstev za izvedbo nove komunalne opreme nima v načrtu, zato jih bo van vključila najpozneje v 2 letih. Ta časovnica, ne vem, če... Hvala. Besedo ima dr. Marija Tadeja Ježek. Hvala. Na prvo vprašanje je približno 500 tisoč evrov, drugo je pa, zakonodaja pač omogoča, da se v bistvu ta komunalna infrastruktura zgradi iz proračunskih sredstev, lahko pa se v bistvu izvede tudi tako, da se z investitorji sklene pogodba o ureditvi medsebojnih razmerij in v bistvu se lahko prične takoj po pridobitvi gradbenega dovoljenja. Zakaj je te 2 leti? Zato, ker gre tukaj za prvo obravnavo, ne vemo, če bo to sprejeto. Če bo danes sprejeto, se ta časovnica tudi uskladi. V proračunu pa še ni, ker rabimo še pridobitev gradbeno dovoljenje. V bistvu časovnico, te odloke smo vse pripravljali čez poletje in v bistvu vezani so pa na sami sprejem, kot je v bistvu
vam jasno, a ne načelno je vedno po sprejetju bi šele ta odlok o programu opremljanju na naslednji seji, da ker se pa tem malce mudi, a ne smo pa pohiteli in bomo do drugega branja tudi uskladili, če boste danes to potrdili. Hvala. Še kdo? Besedo ima Igor Žavbi. Hvala za besedo. Lepo je slišati, koliko bo padalo v proračun, pa kdaj, ne, ampak se jaz mislim, da vsi vemo, da denar, ki bo prišel v proračun za ta namen, ga bo treba tudi porabiti za ta namen. Ne. Verjetno pa obstaja tudi druga možnost, da če občina tega denarja nima, da investitor sam zgradi komunalno infrastrukturo in s tem poravna komunalni prispevek. Hvaliti se s tem, da smo pa zaslužili, ne vem, oziroma da smo proračun povečali za ne vem koliko tisoč evrov s tem, ko smo pobrali komunalni prispevek, se mi pa pač ne zdi pravično, no, ker to, kar se za komunalni prispevek pobere, je strogo namenski denar, ki mora točno tja potem biti tudi vrnjen. Treba je pa opozoriti, da komunalni prispevek so plačali ali pa plačajo vsi novograditelji in ob tem vsi pričakujejo tudi, da se infrastruktura, katero plačajo s komunalnim prispevkom, tudi redno in pa primerno vzdržuje. Ne. To je verjetno sicer debata za kakšno drugo priložnost, ko bomo govorili verjetno zelo kmalo v kakšnem rebalansu pa v proračunu, ciljem pa predvsem na vzdrževanje cesta. Ne. Ta denar mora seveda tudi tja iti, ne, da imamo razdrte bankine. Mrsi, ki je še od junijskih nalivov, še ni bilo saniran, če pa kličeš na komunalo, pa rečejo na občino pokličte, mi smo na občino dali vse podatke, pa nam občina ne da zelene luči. Ne. Tako da tukaj je treba biti zelo pozoren, no, kako se ta denar potem preliva na posamezne postavke. Verjetno, to pa je zdaj moje vprašanje tukaj, ne? Verjetno pa se je občina že dogovarjala tudi z investitorjem, kaj ti gre za precej velik projekt in bo verjetno investitor, sploh potem, kar je bilo slišati, da se jim precej mudi, sam gradil to komunalno infrastrukturo in se bo verjetno poračunavala, se bo verjetno komunalni prispevk poračunaval na ta način. Hvala lepa. Hvala, besede ima dr. Marija Tadeja Ježek. Ja, v bistvu, zelo dolgo časa je veljala zakonodaja, ko v bistvu te v bistvu sredstva, ki jih pobiramo iz komunalnega prispevka, niso bili stroga namenska sredstva. Ne. Sedaj v bistvu zakonodaja jasno pravi, ne, da je potrebno ta sredstva ponovno vložiti v komunalno opremljanje, a ne, in tudi v bistvu imamo odhodke in prihodke. A ne. Kar se pa tiče zadnje ugotovitve, je pa v bistvu res. Intenzivno v bistvu smo tudi čez poletja ta zadnja mnenja pridobivali, zato da bi pa čim hitrejše in v bistvu prišli do tega, da bo investitor lahko pričel in občina z samo izgradnjo prizidkov, ki jih potrebujejo za razširitev poslovne dejavnosti. A ne. Se verjetno bomo pa pač investitor tudi izrazil željo, da bo sam zgradil komunalno infrastrukturo. A ne. Tudi lok je pač tako narejen nekako, da to omogoča, pa tudi zakonodaja. A ne. Je pa v bistvu dobrobit občine, pa pač, da se povečuje jo v bistvu delovna mesta, pa v bistvu dodana vrednost same občine. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo v predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o programu upravljanja stavbnih zemljišč in merilih za odmero komunalnega prispevka za OPPN K112 v prvi obravnavi in po drugič predlagatelj naj pri pripravi predloga odloka za drugo obravnavo upošteva pripombe dane na seji občinskega sveta oziroma odgovori, zakaj jih ni možno upoštevati. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.